Prijazno pozdravljanje, spoštovani gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica v naši redni tedenski informativno-reportažni oddaji Bistriški tednik. V tokratnem pregledu tedenskega dogajanja izpostavljamo podelitev občinskih priznanj, ki je iz znanih razlogov potekala v nekoliko okrnjeni obliki. Podelitev priznanj občine Slovenska Bistrica, zahodna obvoznica in ostale naložbe. Dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, je v četrtek 4. junija na krajši prireditvi v Viteški dvorani Bistriškega gradu podelil občinska priznanja za leto 2019. Občina je nameravala slavnostno akademijo pripraviti že na občinski praznik 13. marca, a jo je morala zaradi začetka epidemije novega koronavirusa odpovedati. Vsem, ki ste se v taki okrnjeni obliki danes zbrali tu v tem že tradicionalnem sicer prizorišču naših praznovanj. Posebej lep pozdrav seveda gre dobitnikom priznanj. In seveda z moje strani še enkrat tudi iskrena čestitka. Zdaj mi se seveda vsako leto srečujemo, tako kot je že bilo povedano strani Jane nekaj prej. Letos nam je ta srečanja, pa vsa praznovanja, pa vse obeležitve preprečil ta znani virus, spremenil potek življenja. Jaz sem posebej vesel, ne, da vidim, da ste vsi tu zdravi, kar je še posebej pomembno, da ste vsi v polni kondiciji, to sem tudi prepričan. No, ampak življenje se vseeno zasukalo popolnoma drugače. Zdaj, običajno praznik je tudi čas, ko se ozremo v preteklost, pogledamo, kaj smo recimo v kolendarskem letu postorili, da stavimo kakšne kratkoročne načrte, za prihodnost dolgoročne imamo, ampak tudi ta del smo letos pač izpustili, to pa ne pomeni, da se življenje ni teklo naprej, ne, da se nekatere aktivnosti niso odvijale, da so se nekatere aktivnosti seveda odvijale od popolnoma spremenjenih okoliščina in da pa smo zdaj seveda tudi že na številnih področjih ob končanju epidemije zagnali stvari naprej. Zdaj ta čas je bil verjetno za vse skupaj za nas svoje vrstna tudi preizkušnja, je tudi bil čas, ko smo pravzaprav se mogli zazreti malo vase, pa v veliki meri aktivirati nekatere aktivnosti, ki na katere časi pač pozabljamo, ne, bil je čas preizkušnje, bil je čas solidarnosti, spoštovanja pravil, tudi hitrih reakcij in jaz moram reči, da in to sem te prepričan, ne, da Slovenski Bistrici so se vsi aktivno odzvali, tisti, ki so bili, če temu rečemo, tako na prvi vojni črti, kot tudi sicer vsi ostali, ker sicer verjetno ne bi tako uspešno vseeno do danes, ne, tega časa prebrodili, ki in nam nenazadnje to tudi omogoča, da se lahko danes, čeprav v taki okrnjeni obliki, tudi srečamo. Tako da naš prostor seveda oblikujejo ljudje, na eni strani za to dolgo tradicijo, ampak na drugi strani z odzivi na življenje, ki ga vsakodnevno živimo in mislim, da to treba vedno posebej podariti. Zdaj, med nami so seveda tudi nekateri posamezniki, ki še odstopajo, jaz sem prepričan, da so to tudi naši nagrajenci, ne nazadnje so prepoznavni v našem prostoru in verjetno tudi občinskim svetnikom, ki so odločali o podelitvi priznanj, ni bilo težko se odločiti na eni strani, na drugi strani pa vemo, da so še številni drugi, ki si prav tako za ta priznanja zaslužijo. Tako da jaz bom zaključil s tem, da seveda vsem želim, da tudi v prihodnje, ne, tudi seveda nagrajencem, da so še naprej aktivni, ne, da še dodajo kako dodano vrednost, da še nas tudi vse druge, ki smo moče za kratko govorne, malo pocukajo za rokav, takrat kot je treba, ne, pa sem prepričan, da to tudi sicer naredili, ne, zdaj vsem ostalim pa seveda tudi želim uspešno delo še naprej v prihodnje.
Listino občine Slovenska Bistrica za izjemne dosežke na področju glasbenega izobraževanja in 70 let delovanja je prejela glasbena šola Slovenska Bistrica. Seveda to priznanje meni osebno in zagotovo vsem mojim sodelovcem pomeni potrditev, da delamo dobro in da delamo kakovostno, da smo prepoznavni v našem lokalnem okolju in tudi izven meja Slovenije. Ob tej priložnosti bi se predvsem zahvalila seveda predlagateljem, ki so prepoznali to naše delo in videli, da delamo na izjemno visokem nivoju. Zato priznanje seveda tudi nekako nas zavezuje, da bomo tudi v prihodnje delali z visokimi cilji in gledali daleč v prihodnost. Zagotovo pa pogoji dela med to epidemijo novega koronavirusa niso bili lahki. Kako je torej potekalo delo? Ja, res je, nekoliko smo se našli v nekaj novi situaciji, ki nam ni bila toliko naklonjena, ampak seveda, glasbeniki, umetniki smo vedno nekako improvizatori in se v vsakoj situaciji znajdemo in prilagodimo. Delo na daljavo je potekalo, lahko rečem, zelo uspešno. In ob tej priložnosti gre prav tako zahvala vsem staršem, ki so se vključili v to delo nadaljavo, da so otrokom pomagali. Pouk je potekal nemoteno, bodi si pouk instrumentov, kakor tudi pouk baleta in skupinski pouk. Priznanja občine Slovenska Bistrica so prijeli Ribiška družina Slovenska Bistrica za uspešno 60-letno delo na področju gojitve rib, varstva voda in okolja ter sladkovodnega športnega ribolova. Mirko Munda z Pragerskega za dolgoletno in uspešno delo na področju novinarstva in publicistike ter aktiv kmečkih žena Kevel za požrtvovalno delo članic pri ohranjanju kulturne dediščine in podob naših krajev ter 40 let delovanja. Kaj vam osebno pomeni in seveda tudi aktivo kmečkih žena Kevel? Ja, da še bomo bolj pridne, pa bomo delali vse skup. Kako pa ste ponosni na vse, kar ste dosegli v teh letih? Ja, sem ponosna. Kaj če jim reči? Čas je bilo težko. Pre neka naučna je bila prespona, ampak zdaj mi pa ni žal. Kaj pa tisto, kaj vam je nekako ostalo najbolj v spominu? Najbolj bi bilo spominu, ko sem prišla z njive, sem mogla pa iti pečt, drug dan pa v Bistrico ali pa kam drugam, tudi v Ljubljano, ko sem bila tam 6 let notri v delovanju, pa sem mogla s pečke, nič, jutro pa na avtobus pa, ali pa v avto, pa v Ljubljano, to je bilo kar težko. Pravzaprav pa tudi tu, kdaj je bilo za krajane, tudi za krajevno skupno, za tukaj v Bistrici, koje so bile podobe bistrske domači. Treba je bilo delati. Vse so bile pridne, samo nekdo pa je mogel vlačiti v os naprej, zdaj bojo pa mogli začne druge. Mi bomo šli še tudi v penzijo. Torej menite, da ni strahu za prihodnost vašega aktiva? Ne, ne, naše punce so pridne. Naučile so se veliko, pa mislim, da se še bojo. Meni osebno zelo veliko, ker bom najprej pri sebi začel zaradi tega, ker sem pač razmeroma kratek čas predsednik ribiške družine Slovenska Bistrica, sicer teče zdaj že 4. oziroma 5. leto, ampak smo v teh letih pač nekaj postorili, napravili in sem vesel zaradi tega, ker je pač okolica opazila naše delo, ne, ker mi smo ponosni na to, kar počnemo, kar delamo, seveda smo pa zelo veseli, če to tudi drugi opazijo. Na katere dosežke ste še posebej ponosni? Ja, mi smo ponosni na to, ker na vlaganje naših rib, na vzdrževanje naših ribnikov. Jaz moram reči, da vsakdo, ki prije k nam loviti ribe, tako vidiš Pragersko ali pa tam Jerneček, to so ti ribniki, nas se zelo pohvalno izrazi, zato ker pač dobro zdržujemo in pa bogate vode imamo, bom rekel, zaradi tega ribiči se radi k nam vračajo. Ne. Kaj vam pomeni to priznanje in kako je trenutno z vašim ustvarjanjem? Ja, vesel sem zaradi tega, ker je to priznanje dokaz, da
moje delo odmeva, da ljudje vedo za moje ustvarjanje in to me tudi spodbuja, da delam še naprej, čeprav sem že 10 let v pokoju, ker me sprašujete, kaj je z mojim ustvarjanjem. Pred izidom je nova knjiga, sicer knjiga o zgodovini Spodnje Polskave. Izbran je izvajalec del za izgradnjo zahodne obvoznice v Slovenski Bistrici. Med 10 oddanimi vlogami na razpisu je Direkcija za infrastrukturo izbrala podjetje GMV iz Turjancev. Več o tem težko pričakovanem projektu in ostalih pomembnejših letošnjih naložbah v Slovenije Bistriški občini je za Studio Bistrica povedal dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica. Ja, zdaj tudi po mojih informacijah je torej odločba o izbiri izvajalca v bistvu pravnomočna, kar pomeni, da je, kot ste rekli, izvajalec izbran. Zdaj se postopke vodi direkcija, ker govorimo pač o državni cesti, tako da jaz, kar zadeva začetka izvedbe investicije, pričakujem, da se bo ta začela čim prej. Težko bi pa zdaj govoril seveda o nekih datumih, ampak glede na to, da je pravzaprav za vse poskrbljeno, no? Torej na eni strani imamo izvajalce, na drugi strani so tudi v državnem proračunu sredstva zagotovljena. Kot sem že rekel, upam in verjamem, da bo v naslednjih tednih stekla tudi torej podpis pogodbe in pa potem seveda izvedba investicije. Seveda, kar pa zadeva samo izvedbo investicije, pa kot smo že večkrat podarili, ima večplasten pomen. Zdaj najprej recimo, če pogledamo področje gospodarstva, torej najprej seveda za sam Impol, gre za to, da skozi to prometno povezavo se bodo nekoliko sprostile tudi njim pač dobave in odprema proizvodov na eni strani, na drugi strani vemo, da po tej trasi poteka ta energetski koridor, kar pomeni, da bo skozi to zagotovljeno dovolj električne energije za zdajšnjo proizvodno, pa tudi za načrte, ki imajo, ki so povezani z širjenjem. No in če še govorimo seveda o gospodarstvu, pa tudi vezano na trenutno stanje, posledice koronavirusa, so sve to vrstne investicije izjemno pomembne tudi za zagon gospodarstva, ker dajejo pač zelo pomemben multiplikativni učinek. Vemo, da so se težave na področju recimo v časih krize vedno reševale z javnimi, tudi z, no, tudi z javnimi investicijami. Zdaj, na drugi strani pa je seveda to pomembno za samo mesto Slovenska Bistrica. Zdaj ta center Slovenske Bistrice se bo z izvedbo te investicije v veliki meri sprostil, kar se tiče težkega tovornega prometa. Posledično to seveda pomeni torej izboljšavo na področju hrupa, izboljšavo na področju ekologije, izpusto, ne nazadnje se bodo izboljšali seveda tudi varnostni parametri, kar zadeva torej samega prometa. V nadaljevanju pa se to nam omogoča in k temu zdaj že pristopamo, da se naredi tudi na podlagi torej celostne prometne strategije, ki smo jo sprejeli nekaj časa nazaj, ena rešitev prometa, ki upošteva seveda že izgradnjo obvoznice, ker to pomeni sprostite tudi nekaterih drugih paralelnih cest v smeri jug-sever, na način, da bomo lahko zagotovili koridorje oziroma ustrezno umirili promet in zagotovili seveda tudi rešitve za kolesarski promet in pa za mirujoče. Ne. Občina je v tem letu že izvedla oziroma še bo izvedla kar nekaj pomembnejših naložb, torej katere so v ospredju. Ja, kot ste že omenili, mi letos nekatere investicije končujemo oziroma so že praktično končane. Govorim seveda o vrtcu v Laporju, s tem tako rekoč ob tem, da je bil še odprt ta vrtec tukaj v Slovenski Bistrici v Oski ulici, praktično zaključujemo zagotavljanje prostorov za potrebe predšolske vzgoje z enim relativno zelo visokim standardom, no ostane nam še rešitev dogradnje na Keblu, ampak tista je manjša investicija, tudi tista se pripravlja. To je kar zadeva tega dela. Druga stvar je, da se končuje obnova, oziroma že praktično tudi končana obnova bazena. Ob tej obnovi bazena se ureja tudi ta okolica tistega dela, recimo območja
potoka, ne. Preko ceste vemo, da imamo tam ta kolopark, otroška igrišča in še nekatere manjše ureditve sedi tam, tako da tisti del bo praktično celoti urejen in bo ponujal nove možnosti, seveda tudi, kar se tiče same rekreacije. Zdaj je seveda pa letošnjem letu, kar tudi bomo pričeli z nekaj investicijami, res je, da smo mogoče nekoliko v enem časovnem zaostanku, ki je pač povezan z seveda aktivnostmi, ki so bile vezane na, oziroma ne aktivnosti, ki so bile vezane na posledice te pandemije. So zamaknjene seveda vse postopke, ampak vseeno, mi že zdaj v tem trenutku smo imeli kar nekaj razpisov, kar zadeva cestnih ureditev, tako da recimo projekti so že podpisane pogodbe, kar zadeva recimo Novo vas, kar zadeva tu proti železniški postaji. Potem so še tu nekatere druge ureditve, ki bodo, torej prenavljamo pač to cestno infrastrukturo na način, da jo ne postimo popolnoma nič, ampak so to vrstne prenove pravzaprav zdaj še mogoče pravi časne in so stroške zaradi tega tudi nekoliko seveda manjši, to je ta del. Zdaj, jaz upam, ne, da bomo in dogovori potekajo v tej smeri, da bomo končno dobili tudi že torej odločbo za kanalizacijo Zgornja Poskava. Tu res postopki potekajo, če mene vprašate, nevzdržno dolgo. Jaz verjamem seveda, da so krajani na Zgornji Poskavi seveda nestrpni, vendar mi brez tega, da dobimo ta evropska sredstva, težko to investicijo speljemo, je le reda tam skoraj 10 milijonov. To je ta investicija, kot sem že rekel, zdaj nekatere stvari se res premika, tako da upam, da bomo na naslednjih tednih ali pa v meseci to odločbo dobili. Mi imamo že vse pripravljeno, gradbeno dovoljenje je izdano, razpis že imamo pripravljeno, tako da samo to še v bistvu čakamo in potem razpis gre. Ne, s tem se bo praktično prenovil ne samo kanalizacija, ampak tudi posledično seveda uredile ulice in še kaj na območju Zgornje Poskave. Zdaj, kar zadeva pa seveda investicije še dodatno mesto, so tudi še nekatere investicije, ki so povezane z urejanjem ulic, recimo na območju Vinarske pa še nekatere, vendar tudi tu so nekaj časovnih zamikov glede na pripravo dokumentacije. No, zdaj, kar se pa tiče še recimo dveh večjih investicij, sta pa vezane na obnovo torej te Vošnjakove za potrebe tega upravnega centra. Tam so stvari tudi že v celoti v bistvu pripravljene. Drugi del je pa seveda vezan na obnovo športne dvorane, ki je res potrebna te obnove. Ne. Sedaj, s to obnovo želimo mi torej tudi ta športni objekt postaviti na nek višji standard, ki bo omogočal nekoliko več, kot je omogočalo do zdaj. Ker če se že nekaj stvari delajo, potem jih delamo ne za eno leto ali pa za dve leti, ampak za neko daljšo časovno obdobje in Bistrica, jaz mislim, da si to tudi zasluži. Torej, govorimo seveda o ureditvi športne dvorane in ureditvi plezalnega centra. Praktično, čeprav je ta projekt na dveh lokacijah, je to en projekt, ne, ker z ureditvijo športne dvorane na način, kot je načrtovan, z povečanjem kapacitet, tudi kar se tiče obiska, ne, z povečanjem kapacitetami tribun, je potrebno umakniti torej naprave za športno plezanje iz dvorane. Ne. Mi smo želeli seveda to narediti z dograditvijo športne dvorane na tej severni strani, vendar nam torej spomeničari tega pač niso dovolili, kaj je to zaščiteno območje in seveda je bilo potrebno za ta del torej poiskati drugo lokacijo, ki je zdaj na drugi strani v bistvu in se nadaljuje tam pač ta nadaljevanje atletske dvorane. Ne. Tudi tu je dokumentacija praktično v zaključni fazi, tako da mi lahko načrtujemo, da v drugi polovici leta oziroma tako je naslednjem letu bo možno izpeljati razpise. Sedaj iščemo še tudi možnosti nekega dodatnega eventualno sofinanciranja. Torej za ta del pa še eno stvar je treba
imeti v vidu, ne, mi moramo stvari tudi v investicijskem smislu izpeljati časovno na način, da čim manj prizadanemo pač delovanje društev, šole in vseh tistih, ki uporabljajo te športne objekte. Zdaj na bazenu nam je to relativno dobro uspelo. Ne. Tu verjetno ne bo mogoče tako kratkem času te stvari izpeljati, ampak vseeno. Ne. Gre za to, da pač izkoristimo neko časovno obdobje, ker so ti objekti najmanj v uporabi. In s tem bo, vse v tem delu, ne, bo praktično ta naš, torej z investicije, ki smo že končali, ne, in pa te, ki bi se naj speljale, bo vse ta naš športni park dodatno dobil na dodani vrednosti. Pa mogoče bi še opozoril na eno investicijo, gre za obnovo teniške dvorane. Ne. Tudi teniška dvorana je potrebna temeljite obnove. Tam načrtujemo seveda pa nekoliko drugačen pristop in sicer obnovo kot v smislu javno-zasebnega partnerstva na način, kot je pravzaprav teniška dvorana že zdaj bila na voljo torej pač tistim, ki jo uporabljajo. Tudi tam, glede na pregled, ki je bil narejen, ne, je potrebna pravzaprav celovita. Prenova praktično bo šlo. Vse zaenkrat bom ponedel nekih ocena za novi objekt. Zdaj seveda so še pa tu številni drugi projekti. Ne. Mi poskušamo tudi še nekatere druge stvari pridobiti sredstva ne, iz različnih virov, izkoristiti priložnosti, ki se pojavljajo. Ne. Zdaj na tem trenutku potekajo tudi določeni razgovori, kar se tiče obnove lovskega koče, ne, lovskega dvorca. Za prihodnje, ne, tudi tam se pogovarjam za en evropski projekt, upam, da bomo uspeli. No in na tem področju, recimo obnove kulturnih objektov, v teh manjših, se nadaljuje tudi obnova dvorca na Zgornji Poskavi. Zdaj tam pač ta dvorec mi obnavljamo po fazah, koliko je pač sredstva na voljo, žal na področju kulture, praktično nekih razpisov, ni na voljo, da bi lahko to naredili v enem zamahu. Ne. In če ne bomo torej, če se ne bo odprlo, mogoče tudi iz naslednje finančne perspektive, kakve možnosti, bo pač potrebno te stvari nadaljevati na način, kot jih zdaj načrtujemo, tako da v letošnjem letu bi naj nekako končali to statično sanacijo, tudi z obnovo ostrešja. Ne. Teda, potem pa sva sledijo stavbno pohištvo, sledijo inštalacije in ne nazadnje sledijo seveda tudi umeti fasade. Ker je pa sve to zaščiten objekt, je potreba vedeti, ne, da so te investicije finančno izjemno zahtevne. Ne gre za neko klasično gradbo, ampak se treba držati vseh protokolov in zahtev spet spomeničarjev. Ne. Prav tako pa boste sofinancirali obnovo fasad v središču Slovenske Bistrice? Ja, tudi ta del. Ne, zdaj, v Slovenske Bistrice imamo recimo nekaj ne, teh objektov, ki so res potrebni obnove, žal, ali pa tudi ne žalno. Ti objekti so pač v veliki meri v zasebni lasti, tako da glede na pravilnik je bil sprejet ta razpis, mislim, da je že odprt, če pa ni pa še bo. Jaz upam, da bo prinesel neko dodano vrednost. No. Mi smo pa tudi v središču mesta odkupili prostore, kjer je bila zavarovalnica v Rotožu, ne, ta v bistvu mestna hiša, mesta Slovenska Bistrica in tam se tudi pogovarjamo skupaj z ostalimi lastniki ne, za obnovo torej, tudi Rotoša še letošnjem letu, upam. Ne, in s tem nekako dvigujemo obnovo mestnega jedra. Jaz upam, da bo v naslednjih letih prišlo od tega, da bo tudi mesto Slovenska Bistrica tudi v samem jedru zasijalo v vseh barvah, ki jih ne nazadnje tudi ta del kulturne dediščine pravzaprav nudi. Policisti policijske postaje Slovenska Bistrica so v času od 1. do 8. junija obravnavali 13 kaznivih dejanj, od tega eno veliko tatvino, 4 kazniva dejanja poškodovanja tuje stvari, 2 kaznivi dejanji grožnje, 2 kaznivi dejanji goljufije, 2 kaznivi dejanji zlorabe osebnih podatkov, 2 kaznivi dejanji nasilništva in kaznivo dejanje prikrivanje dokazov.
Slovenska Bistrica. Neznani storilec je na parkirišču podjetja namerno poškodoval dve parkirani vozili in s tem povzročil za 4000 evrov škode. Pobrež. Neznani storilec je skozi okno vlomil v stanovanjsko hišo in otojil več kosov nakita ter gotovino. Lastnika je oškodoval za 4000 evrov. Neznani storilec je v križišču lokalne in regionalne ceste otojil prometni znak in s tem dejanjem cestno podjetje oškodoval za 400 evrov. Policisti so bili obveščeni o 12 prometnih nesrečah. Od tega so obravnavali dve prometni nesreči druge kategorije, v katerih so se udeleženci lažje telesno poškodovali. 4 prometne nesreče z materialno škodo, v 3 primerih so odstopili od ogleda kraja prometne nesreče in udeležencu izdali pisno obvestilo, v 3 primerih pa so dogodek zaključili z uradnim zaznamkom. Zaradi povzročitve prometne nesreče so 4 povzročiteljem izdali plačilni nalog. Zaradi kršitve cestno-prometnih predpisov so podali 3 obdolžilne predloge na okrajno sodišče v Mariboru. Izdanih je bilo tudi 81 plačilnih nalogov in začasno odzeti 2 vozniški dovoljenji. Zaradi kršitev javnega reda in miru so opravili 14 intervencij, od tega 8 na javnem kraju in 6 v zasebnih prostorih. V 4 primerih so kršiteljem izdali plačilni nalog, v 10 pa so intervencijo zaključili z uradnim zaznamkom, saj niso bili ugotovljeni elementi prekrška. Spoštovani gledalci lokalnega programa TV Studija Bistrica, to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni redni tedenski oddaji Bistriški tednik. Nasvidenje do prihodnjič, pa ostanite zdravi.